Dobar večer in prijeten glasbeni pozdrav vam želimo, drage prijateljice in prijatelji slovenske glasbe. V nocojšnji oddaji je moj gost in zelo sem vesel, domačin, zasavčan Dejan Žujič. Dejan, pozdravljen. Lep pozdrav. Naše gledalke in gledalci te dobro poznajo, prihajaš iz naših koncev, tudi tvoja glasba te na neki način zaznamuje. Če bi v nekaj besedah opisal svoj glasbeni slog, kaj bi dejal? Ja, moj glasbeni slog se v bistvu začel z rap muziko, že v osnovni šoli sem pisal pesmi, potem sem pa nekako začel kitaro igrati, me inštrument čist potegnil noter in zdaj, ko delam muziko, dejansko delam čist tako po občutku nekaj, kar se meni zdi, da je v redu. In pač to je to. Kaj počneš v življenju? Kako te glasba zaznamuje? Kako jo prepletaš s svojimi vsakdanjimi obveznostmi? V življenju počnem to, da v bistvu sem zaposlen v šoli kot profesor športne vzgoje. Dostkrat glasbo tudi v šoli uporabljam, ne vem, kdaj v podaljšanem bivanju zaigram na kitaro učencem kakšno pesmico, pa ne vem, pri kakih prireditvah, na primer. Poleg tega pa tudi kakšne vikende, no, če imamo kakšne koncerte, tako odigramo skupaj z bendom. Tako da se kar dost pogosto, no, sem se pač povezan z glasbo. V zadnjem času precej odmeva tvoja pesem z naslovom S tabo je Slovenija, ki si jo napisal svojemu kolegu, našemu domačinu Primošu Rogliču, na katerega smo vsi zelo ponosni. Pa mogoče malo predstaviš, odkot tvoje poznanstvo z njimi in kako je prišlo do te pesmi. Tako, jaz s Primožem sva prijatelja že prej od otroštva, oba dva sva trenirala smučarske skoke v Zagorju oziroma v Kisucu. Pesem sem napisal čisto zato, ker je pač on nas dejansko razveseljuje z njegovimi uspehi in sem si rekel enkrat pač, kdo jo bo napisal, če jo ne bom jaz, ker sva pač kolega in tudi bila je ideja Zvoneta Pograjca, najinega trenerja, da naj napišemo neko himno in smo pol naredili to himno za sprejem v Zagorju. Po pa se je himna tako nekako dobro prijela med vsemi feni Primoža in smo se odločili, da bomo posneli tudi video spot. Tako da so potem tudi na samo snemanje prišlo zelo veliko ljudi iz cele Slovenije. Eni so celo štajerske, dolj se pripeljali tako s kolesi in je dejansko bil en tak lep dogodek. No. Smo tako zasavci, smo skupaj stopili oziroma cela Slovenija je skupaj stopila in je uspel lep video spot. Ker te imamo danes v studiju, tukaj v živo, bomo zelo veseli, ker boš to pesem zaigral v živo in jo tudi zapel. Tako da čas, da predstaviš to svojo pesem. S tabo je Slovenija. Hvala. Želite, kjer se gore izlivajo v morje, kjer pravzaprav vsi ljudje vedo, kje je Zagorje. Deželi, ki včasih me spominja na nebesa, si nihče več ne predstavlja življenja brez kolesa. Vsi smo ponosni, da je tukaj doma. Najboljši kolesar sveta Rogla. Ti vse si obnorel Rogla. Ker boriš se kakor le Rogla. Dokaz do se sveta Rogla. S tabo je Slovenija. Deželi tej, kjer se gore izlivajo v morje, kjer pravzaprav vsi ljudje vedo, kje je Zagorje. Vsi smo ponosni, da je tukaj doma. Najboljši kolesar sveta Rogla. Ti vse si obnorel Rogla. Ker boriš se kakor le Rogla. Si dokaz, do se seda Rogla.
tabo je Slovenija. Dejan, hvala za tole izvedbo v živo, ko spremljaš športne uspehe svojega kolega. Verjetno zraven nisi ravnodušen, sploh zato ne, ker ga bolj osebno poznaš. Ne, sigurno ne. To so čustva. Pač, hvala Bogu, so večinoma pozitivna, no? Tako da res navijamo in se veselimo skupaj z njim. Kako pa je videti tvoj vsak dan? Kako prepletaš šolo s konjički, z glasbo in kaj pravzaprav počneš, če bi rekel, da bi opisal en običajen dan? Ja, nič posebnega. Zjutraj grem v službo, popovdne, ko pridem domov, ponavadi primem maj za kitaro, kje zaigram, včasih imamo vaje za kakšen koncert, ali pa tudi kakšne športne aktivnosti. No, v bistvu sem začel tudi sam kolesariti letos, me je tudi mene kar malo prevzel ta šport in tako sem velik časa vzel te popodneve tudi na kolesu preživel. Posnel si kar nekaj videospotov, ki si jih bomo v današnji oddaji tudi ogledali. Eden izmed njih je za pesem Ona. Kako bi predstavil to pesem in kako bi komentiral videospot, preden si ga ogledamo? Ja, Ona je moja druga pesem. Pesem, ki je meni najbolj všeč od mojih pesmi. Nastajala je kar dolgo časa, že samo pisanje besedila in pa tudi samo snemanje pesmi. Ampak smo na koncu naredili res en tak lep komad, tudi videospot je zelo uspel. V videospotu pa igra tudi moja punca, oseba, kateri je pač pesem posvečena, tako da vse skupaj en tak lep komplet. Da vidimo, kako si si to zamislil in kako je videti videospot v današnji oddaji. Pesem Ona in Dejan Žujič. Dejan, dve pesmi smo danes v oddaji že slišali. Še dve bomo slišali, pokazali bomo tudi videospot, ki si ga posnel za Primoža. Kaj pa se trenutno dogaja v tvoji glasbeni karieri? Nastaja kaj novega? Tako ja, trenutno dokončujem štiri nove pesmi. Ena je že čisto pri koncu, z naslovom V pesku Čarali. Upam, da bom še letošnje leto lahko izdal ven. Pač zadeve, pri meni je tako, no, da dejansko delam stvar, dokler mi ni všeč. In mogoče to vzame nekaj več časa. Sem pa hvala Bogu, bom rekel, pač je glasba moj nekak sekundarni posel, tako da nimam nobenega pritiska strani, ne vem, kogarkoli, da bi mogel hiteti. Ne. In sem tudi tega mnenja, da pač, če ne hitim, zadeva na koncu boljše zveni in rajš pol takrat, da je tako, kakor mora biti. Če malo pogledava po slovenski ali pa tudi tuji glasbeni sceni, kaj je tebi všeč, koga rad poslušaš, pri kom mogoče dobiš kako idejo, kako je s tem? Všeč so mi dejansko tudi kakšni starejše pesmi, vse od roka, tudi do repa, naprimer zred besedil, pa tudi nove skladbe seveda. Pač dejansko poslušam in se napajam, pač naučim se vsakič kaj novega, kake nove zvoke, probam pač potem komponirati tudi svoje pesmi. Nisem pa tako zelo specifičen, no, da bi rekel, da mi je samo en izvajalec pač všeč, ne, in da bi pač samo njega nekak preferiral. Dejansko težko reči, no. Če je dobra pesem, če gre v uho, je pol tudi meni všeč. Tudi velikrat zaigram, pa kdaj kako takšno pesem na koncert. Naslednja pesem, ki sem jo izbral za današnjo priložnost, pa ima naslov Goreč smehljaj. Kaj bi lahko povedal o njej? Goreč smehljaj pa moja prva pesem, pač, ki sem jo predstavil v množici. Takšna bolj romantična, zimska. Videospot je bil tudi sneman takrat, ki je bilo zelo mrzlo. Tako da je tudi ena taka posebna izkušnja bila. Je pa no, to taka baladica. Prvič sem stopil v stik s slovenskimi glasbeniki, ki so mi pri tej pesmi pomagali, s producentom Dejanom Radičevičem in z vso glasbeno ekipo, ki je Dejan zbral. Tako dejansko, mislim, sem ponosen, no, na to skladbo, da je bila ta prva tista, ki mi je nekako odprla pot naprej. Če pogledaš za nazaj, kako si zadovoljen s temi projekti, ki si jih že naredil? Bi zdaj, ko imaš že več izkušenj, kaj naredil drugače, ali si povsem zadovoljen s tistim, kar je? Ne bi naredil drugače. Se mi zdi, da je prav, da se človek marsikaj nauči na tej poti. A ne? Vse na začetku terja veliko ene energije odveč, pa mogoče enega denarja. Če bi pač sam prej vedel neke stvari, bi mogoče dost hitrejš pa dost cenejš vse skupaj pršil.
Ampak tudi to so neke izkušnje, pač, ki se jih naučiš. Z vsako pesmijo, ki sem jo kdajkoli delal, sem spoznal tudi določene ljudi, ki sem jih potem vzel sabo še naprej za naslednje projekte. In dejansko se mi zdi, da je to takšna pot, ki pač more biti tako. No. Goreč smehlja je ta pesem, ki jo bomo zdaj predvajali tudi v naši oddaji. Dejan, prej si omenil, da nastajajo 4 nove pesmi. Če malo se števa vse skupaj, tisto, kar je že narejeno, tisto, kar še bo, do katere številke prideva in ali razmišljaš tudi o izdaji svojega projekta? Ja, se pravi, 4+4, ne? 8 je že en tak mehen album. Dejansko nisem še razmišljal o tem. Se mi zdi, da bi za album mogel res tako nekako se usedeti, eno dobro ekipo skupaj sestaviti in en res lep izdelek narediti. Zaenkrat se bom držal še kar teh singlov, mogoče pa pol, ko bo enkrat se število, ne vem, približilo tam nekaj čez 10, bi pa pol za nazaj skupaj potegnil en tak albumček. Kako pa tvoji domači gledajo na tvojo glasbeno pot? Kdo je tisti, ki te spremlja, kdo je tisti, ki te hvali, kdo je tisti, ki ti poda kako dobro namirno kritiko? Ja, doma me vsi podpirajo. Dejansko resno. In družina, ožja, širša, in prijatelji. Tako, mislim, kritike imamo bolj s temi glasbenimi kolegi, ker se mi zdi, da se tudi oni bolj spoznajo na te stvari. Dejansko mi je pa tako všečno, ko me pride zmeri podpreti. Sploh, če je kak tak koncert blizu kakšnega kraja, kjer so prijatelji doma pridejo, pa pol jih vidiš tam, da pojejo tvoje pesmi in je nekak neka taka podpora, za katero sem zelo hvaležen. Kadar si z mano, je pa še ena pesem, ki jo bomo danes slišali. Kaki so pa spomini na njo? To je pa bolj taka božična pesem. Ja, sem rekel, da dejansko, da bi še za čas Božiča eno tako baladico naredil. Jaz zelo rad pišem balade, no, take bolj počasne pesmi. In smo pol naredili eno tako lepo akustično božično pesmico. Ki bo vsak čas tudi zelo aktualna, zna predposlušanje, pa tudi v naši oddaji. Dejan, spoznali smo že kar nekaj tvojih pesmi, imamo občutek o tvojem slogu. Kakšne pa so te 4, ki so v nastajanju? Ena je bolj taka, najbolj mogoče nostalgična. To je pesem v Pesku čarali, pri kateri so sodelovali tudi pač zagorski glasbeniki, ne vem, naprimer na harmoniki je bil Jure Tori, na basu Luka Groboljšek. In pač ima mogoče najbolj tak domač pridih. Potem so pa tudi kake malo bolj moderne, no. Današnjo oddajo sva začela s pesmijo Uživo, ki si jo zapel tukaj v našem studiu z naslovom S tabo je Slovenija. Si pa že prej omenil, da ste za to pesem posneli tudi videospot, ki se vrti po vseh televizijah. Mogoče kaka izkušnja z tega snemanja, kar nekaj zanimivih, mogoče nenavadnih kadrov je tudi v tem spotu? Ja, zelo lep dan je bil prav zasnemati. Tudi imel sem režiserja Roka Hvalo iz Trbovelj, ki je vse dejansko do minute natančno pač splaniral. Tako vsi so lepo sodelovali, dejansko teklo je gladko, bila je podpora z vseh strani in zato je potem tudi videospot postal tako res en tak, se mi zdi tak domač videospot. No. Ja, in ta spot bomo ob koncu oddaje tudi pogledali, preden se posloviva. Obljubiš, da prideš predstaviti nove pesmi, ko izidejo? Z veseljem pridem. Te bomo držali za besedo. Za danes pa res hvala, ker si vzel čas, ker si prišel v naš studio, ker si eno pesem zapel celo uživo. Zdaj pa se bova poslovila z videospotom S tabo je Slovenija. Dejan, hvala za obisk. Hvala vam in lep pozdrav vsem gledalcem ETV televizije. Tako in tem pozdravom se pridružujemo tudi mi. Oddajo sklepamo s pesmijo, ki je posvečena Primožu Rogliču z naslovom S tabo je Slovenija. Hvala, drage in dragi, za današnjo družbo in se spet srečamo prihodnji teden. Thank you.